žalostno mi je, ker pa sem šla, jaz sem tako biggest fan of Gokushufudo, because it's so stupid and I just love it and he's a mood. he is a mood. Ampak tako, pa sem šla gledat live action in sem tako... Pa sem se en teden sem se pritožvala čist vsakmu mojemu frendu in frendici posebej, na vse slabe stvari, ki sem jih opazila. In anime je bil garbage in live action je bil garbage, tako da mu je lepo ostala par mangi mojega moj Gokushufudo, pa kako lahko daš Tsudakena not v anime in toliko zaserješ? Don't waste my favorite anime voice actor. potem ni Torej, tvoja fave manga ever? Trenutno sem tako obsessed with Dungeon Meshi in Gokushufudo, which is like, zato ker doma, zdaj, ker ni fotra, on je kuhu doma, in zdaj jaz kuham namesto njega, sem full tako, no, yes, cooking stuff, in sem tako like, že tako so mi všeč une survival mange, ki imajo tako, let's eat wild animals, a ne? Ker sem brala eno, ki je bilo tako, no, Toriko, ja. Ne, Toriko niti ne, zdaj je tako. Ja. Po mojem sem prepozen videla, da to obstaja. Če bi bilo mogoče v osnovki ali pa middle school, mogoče bi takrat bolj uživala, ampak zdaj, ko sem našla, sem like, not in Toriko the je bil mood. mogoče prehiter, ima tak stil oziroma Toriko je način, čisti ki bi bil shonen. v tem zelo shonen. obdobju Je bi bil zelo po mojem bolj shonen, ja. popularen, kot je bil takrat, ko se je Če je z Dragon Ball Z se večkrat kombiniral. Ja. Kolebe. Ja. Ok, tako da, jaz sem povedal svoje. Shangri-La. Okay. Lahko sem vun spravil. Mislim, drugač, futer japonske drame, tale, kaj je že, Tengoku no Ryoriban, si gledala? To mi... Ful dobra japonska drama, tako... Vem, poznam title, jaz sem človek, če ga vprašaš, a si gledal film, ker nisem nikoli gledala. Jaz sem ki gleda ponavadi serije, ki so malo daljše, pa anime, ki so malo predolgi in podcasti, ki so tudi malo predolgi in imajo po 200 epizod, ki so horror podcasti. Watch The Magnus Archives, everyone. Zdaj je prišel The Magnus Protocol, pejte poslušati. Ne, ker zdaj sem malo se oddaljila od gledanja anime, razen Dungeon Meshi. Come back! Se bom prišla nazaj, ampak zdaj, ker bo sem Shangri-La full Frontier. busy pri tem stripu, ker sem ga delala, ne morem gledati hkrati. Sem raj dala podcast, da ga poslušam medtem, ko jaz rišem. In zato sem zašla zaenkrat v te horror podcaste. Ampak po mojem zaradi tega tudi novejših anime ne poznam toliko. I'm sorry. Tengoku no Ryoriban je relativno starodov. Vem, ampak to je ono... Pa v kuhanju, ja? Vem, da je ena od tistih stvari, ki so tako like, kako nisi gledal te klasike, kaj jaz rečem, nisem gledala Titanika in so vsi like... Ok, niti treba gledati to. But I'm like, but I checked what's the plot about, I don't think it's worth it, pa vsi mimi so mi že vse povedali cel plot, tako da zdaj pa sploh nimam motivacije, da grem gledati. To je true. To so one stvari.